Na svetovni dan knjige v Sloveniji se je letos prvič organizirala Noč knjige, mednarodni dogodek, ki podpira in slavi knjigo in branje kot temeljnega gradnika zdrave družbe, nagovarja vse generacije bralcev ter spodbuja dvig bralne kulture, pismenosti ter vrednot domišljije in znanja v družbi. Noči knjige se je do 22. aprila pridružilo 79 krajev po Sloveniji in v zamejstvu, na 168 prizoriščih pa je prijavljenih okrog 300 dogodkov. 23. aprila 2014 se je od jutra pa vse do poznega večera knjigi dalo polno besedo. Knjigarne, knjižnice, kavarne, šole in druge organizacije in ostala javna mestna prizorišča po vsej Sloveniji so na ta dan inovativno pristopala kot samostojni prireditelji literarnih branj in pogovorov, srečanj z avtorji in podpisovanja knjig, delavnic, omizij in drugih dogodkov. Vse to s ciljem v središče vse slovenske javnosti in medijev postaviti knjigo v vseh njenih tradicionalnih in sodobnih oblikah. Večerni program Noč knjige 2014 dopolnjuje dopoldanski in popoldanski program za mlajše, ki je svojstvena nadgradnja projekta Noč branja, ki že nekaj let poteka po nekaterih slovenskih šolah. Na ta dan so javnosti posredovali več ključnih vesti, povezanih s knjigo, branjem in književnim ustvarjanjem, sporočili izsledke aktualnih raziskav, opozorili na boleče točke knjige v Sloveniji, založniki in knjigarji pa se vključujejo tudi s posebnimi ponudbami. Največja teža se torej daje dejavnosti, usmerjeni k dvigovanju zavesti o branju, opogumljanju duha in bistrenju pogleda. V Slovenskih Konjicah so se ravno tako pridružili vsem aktivnostim in dogodkom na posamičnih lokacijah po konjiškem mestnem jedru v izvedbi različnih organizatorjev. Že v dopoldanskih urah so se pričele pestre aktivnosti za najmlajše in malo starejše. Srečanje osnovnošolcev s pisatelji in pesniki. Za najmlajše od 1. do 4. razreda je domačinka Maja Furman uprizorila gledališko predstavo, učencem od 5. do 9. razreda pa je družbo delala ilustratorka Andreja Gregorič in pesnica Barbara Gregorič Gorenc. Potekali so še obiski v knjižnici in brezplačni sejem rabljenih knjig pred Domom kulture in delavnice izdelovanja unikatnih knjižnih kazal v Štorkljini hiši. Na osnovni šoli Pod goro so pred prenočevanjem v šoli prebirali ljubezensko literaturo, imeli delavnice s pedagoginjo na to temo, konjiški gimnazijci pa so tradicionalno ravno tako prenočevali v šoli ob druženju s knjigo. Popoldan so se na novi konjiški tržnici družili ob prebiranju pravljic in otroških pesmi slovenskih avtorjev z malimi debonovci v organizaciji Zavoda Zdaj. Člani lokalnega društva likovnikov in fotografov so ustvarjali na trgu na temo knjige, dijaki šolskega centra Slovenske Konjice Zreče pa so v sodelovanju s Splošno knjižnico Slovenske Konjice kratkočasili navzoče z minutami lastne in izbrane zapisane besede, na voljo pa je bila na ogled tudi razstava V družbi s knjigo. Izmučena in bosa je stala na mrzli skali, ki je žejna vpijala njeno bolečino. Veter je nežno puštral lase, plavajoče v pomladnem soncu. Morala se bo odločiti, ali bo njena noga stopila na levo ali na desno stran. Na prvi jo čaka mehka, nežna in drobna trava, ki gladko spolzi med prsti. Preliva se žarečimi, pisanimi mačicami, ki ne morejo nehati igrati svoje simfonije. A kaj kmalu za drhtečimi cvetovi je megla. Gosta, težka megla. Zato se tvoj pogled tam hitro ustavi. Druga pot pa je polna skalovja in grušča. Tam se trdo kamenje zariva v podplate, vse dokler ti skoraj ne spodnese tal. Pot je strma in dolga. Malo padavin seže do tja. Zato tam mačice ne morejo igrati svojih preludijev. Na tej poti se je razraslo grmičevje. Trni kar ne nehajo prebadati duš, ki jih srce zanese tja. A na koncu te poti je sonce. Žareče, okroglo, nedojemljivo sijoče sonce. Stopila je na trnek. Pesem iz žepa je v izvedbi Literarnega društva Gnezdo privabila poslušalce in gledalce pred Mestno galerijo Rimer, odkoder so se po končanem literarno-glasbenem dogodku odpravili še v Mladinski center Dravinjske doline, kjer so evropski prostovoljci s prehodom po poteh pisane besede pričarali Španijo in Turčijo. Na obrobju Velemesta, z nevarnim
opaza Sirijska cesta, pogleda na ljudi, milijarda drobcenih oči, temnih parkih na klopeh, jasno sanjajo v noči, svetlovo daleč od luči, samotni množici ljudi, mraku se prikrade vtis, da tam leži star časopis. In ko gledam, se mi zdi, da v parku prav nikoga ni. Ne poznamo teh ljudi, doma so črni kroniki, na dnu življenja in strani, kot novica brez podpisa, njihova smrt je slaba vest iz časopisa. Obrazi na smehi.